Čau, ragazzi, to je besedna zveza, ki jo boste tukaj v Neaplju večkrat slišali. Kje boste bivali, ko boste tukaj na univerzijadi? Na tej lepotici. Costa Victoria. Vas zanima, kakšna je odznotraj? Pojdite z nami, gremo. Hello. Te prelepe križarke, ampak dveh stvari nikako ne smete pozabiti v sobi oziroma nikjer. To je kartica oziroma ključ do vaše sobe oziroma vstop za ladjo in akreditacija, brez katere ne morete nikamor. Ampak lahko vidite na prvi vtis izjemna ladja, kjer vas spremlja tudi živa glasba. Poglejte tja. Notranji del zelo dobro založene jedilnice, tukaj pa je za vse tiste, ki ne marate klime, tudi zunanji del jedilnice s prijetnim pogledom in zelo prijetno klimo. Takole, poglejmo še sobe, so prijetne, nekoliko majhne, za dva, mislim, da tisti, ki ste veliki 1,85 m ali več, da boste lahko, brez težav spali, imamo pa še nekaj in sicer vsaka soba ima balkon s čudovitim razgledom, pojdite z mano. Dva stola, miza in čudovit razgled na Neapelj.